Naverne duše je vsak let navada pokojne žvahte obiskat grobove, naj gre dol dež ali pa kar sneh že pada, možem pržgejo sveče žalujoče vdove. Tudi jaz prinesem svečo na vse svete, obišem, kakor vsak obiše svoje drage, da krizanteme ali pa kak drug cvetje položim na bogi grobek tete Zmage. No, letos se je zgodila grdobija, ko sem svoj žalosten obred opravil. Če se sam spomnim, me v želodcu zvija, povem vam, tega nam nikoli pozabil. Poslušajte, kako je bilo. No, bilo je takole. Se cajt, da z brito babšu dam je bližal, je cajt bil, da zaprejo žignan pole. Grem ven, po pot pogledam še par križov. Tukaj vstajenja čaka plemeniti graščak ricmanski, grof Šajsköpfen blagi, kdo more bližnjih žalost utoliti, ime Šajsköpfovo svet ne pozabi. Nagrobnik imenit in grb družine krasi iz sveč napravljen križ gomilo, buketi vrtnic, libarji in georgine, premnogo vencev je ta grob krasilo. Sosednji grobek rajnkega graščaka je skromen, zapuščen, brez ene rože. Kdo v njem poslednje trombe slišat čaka, ime preprosto priča smetar Jože. To je življenje, sem pri sebi mislil, ta je bil reven, spet kdo drug premožen. Je li mar vedel revež, da bo isti na drugem svetu, kakor živ, ubožen. Ko so se mi podile take misli, storila se je pozna nočna ura. Zvonovi so 12-krat odzvonili, ko gledam, da se bliža mi figura. Kaj ena, dve, sta sence zmeraj bliže, prihajale iz mraka proti meni, molče sprehajajoče sredi križov, sta škopnika ali žalik žene. Pa vendar niso bili to prividi. Poglej, postava plemenita, svetla graščakova, ob njem Joža uvidim, smetarja, ki mu v roki tiči metla. Ja, ona dva sta to. Kako mesečno ob polnoči koračita turobno, poglej ju ubirati svojo potvečno, poglejte njuno bivanje zagrobno. No, ko sta prišla na meter, dva razdalje, graščak nenadoma korak ustavi. Mrtvi neživega premeri užaljen, resnobno, strogo mu takole pravi. Povejte mi, fakin, ste pozabili, kaj je olika in kaj se spodobi? Odkot predrznost vam, da ste drznili dati se pokopati ok mojemu grobi? Dolžni ste upoštevati etiketo, dolžni ste bili izbrat pokopališče tja, kamor sodite, stoji pribito, enaki k svojim, to je na smetišče. Ne morem več prenašati sramote, smradu vaše navzočnosti nizkotne. Poiščite nemudoma za božjo voljo si drugo lukno, jih je dost na voljo. Vaše grofovstvo, prosim, odpustite. Sramote ne bi hotel povzročiti, je kriva moja žena, verjemite. A je mrtev, nisem mogel odvrniti. Če bi ubežil, bi vam prav rad ustregel, pobral bi svojo neugledno rakov, ki sem se vanjo po pomoti vlegel in v kako drugo lukno odkorakal. In kaj še čakaš, umazana kanalija, da nisem modre krvi plemenite, že zdavnaj bi poslužil se nasilja in leskove masti in brav levite. Izvolite se z mastjo sami mazati, predobro že poznam vaše nasilje. Pozabil bom, da mrtev sem tokrati, namlatim vas do smrti neusmiljen. Kdo si, da si umišljaš, bedna spaka? Vsi mrtvi smo enaki do obisti, kosti enake, enaka smo tlaka. Si mrtev ti in jaz in vsi smo mrtvi. Da drzneš si primerjati sebe z mano, ki predniki so moji imenitni, še vešne, s čim mi je bilo postlano, mogotci, kralji bi bili zavistni. Enaka nama v smrti je nastelja. Pravica vendarle na koncu zmaga. Povem ti, kaj je smrt.
To je libela. Reže veži rečemo ji vodna vaga. Kdor je prestopil prakon stranstva, zgubil življenje, slavo in vse imetje, ubij si v glavo, da vse, kar si ljubil, postalo je nič vreden ništrc, smetje. Poslušaj moj nasvet, ta je odličen, bolj modri, kakor živi smo mi mrtvi. Neumnosti početi njim pritiče, ti bodi resen, zdaj pripadaš smrti.